Užival sem v gledališču, predvsem zaradi tega, ker sem videl, da publika uživa. Skratka, čutil sem publiko, skozi sem jo čutil in to je bil tisti svet, ki mene gnal naprej. O, saj ni smrti. Ni smrti. Samo tišina je pregloboka. Kakor v zelenem, prostranem gozdu. Samo odmikaš se. Samo tih postajaš. Samo sam postajaš. Sam in neviden. O, saj ni smrti. Ni smrti. Samo padaš. Samo padaš. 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 V prepad neskončne modrine. Danilo Benedičič, igralec, velik igralec, prejemnik Borštnikovega prstana, krone igralskih nagrad. Poleg tega je prejemnik Severjeve, Prešernove, Župančičeve nagrade, Župančičeve tudi za življenjsko delo. Velik igralec. Odigral je vsaj 150 vlog, velikih, majhnih, naslovnih, stranskih. Pri Danilu to ni bilo vprašanje. Ampak pri vsem sem pa začel hoditi po gledališče. V šoli sem bil razdansko priden samo zaradi tega, da sem imel ta privilegij, da sem lahko hodil v gledališče. In sem v Mariborsko gledališče hodil na vse predstave, operne in dramske. Vse sem videl in potem sem bil do konca. Me je gledališče osvojilo. 150 vlog, več. 150 oseb, ki so zaživele na odrih. Od eksperimentalnih predstav Odra 57, Smoletove Antigone, Zajčeve, Otroka reke, Kozakove afere, do vseh neštevilnih vlog, ki so nastale po letu 1957, ko je postal član Drame. Bil je predan ansamblu dramski gledališki družini. Danilo Benedičič je bil en zlat človek in čudovit soigralec. Nikoli se mu ne bom mogla do konca zahvaliti za najin prvi skupni nastop in to je bilo leta 1979. Takrat sem bila stara 19 let, on je igral glavno vlogo v predstavi Profesor Klepec. Imela sem uskok, strašno me je bilo strah in v tisti temi na odru, kjer nisem ničesar videla drugega kot njegove svetlomodre oči, ki so žarele in so me vodile skozi najin prizor, bil je izjemno podporen igralec in vedno se mi je zdelo, da me spodbuja, da me ima rad in tudi jaz sem njega imela neskončno rada. Kot imaš lahko rad samo partnerja, kolega, ki resnično živi to igralsko življenje in se razdaja za oder, za soigralce in za gledališko umetnost. In kadar sem bil čisto sam, se spomnim v kakšen takem prostoru, da je bila muska močna. Jaz sem po 2 ure zdržal in noril in plesal in ne vem kaj počenil. Tudi boljše, ko sem bil že kar predvsem v letih. Že tam čez 50, pa tudi okrog 50. Še vedno sem to počenil. Ples. Danila Benedičiča sem prvič v življenju videla v svoji rosni mladosti in to v predstavi Otroka reke Daneta Zajca na Odru 57.
Od cele predstave mi je v spominu ostal samo on. Bil je prelep. Bil je visok, temnolas, modrok. No in kasneje sva se, ko sem začela to svojo igralsko pot, srečala v predstavi Foto Finish, kjer sem v majhni vlogi v enem prizoru ga neusmiljeno zapeljevala. In potem sva igrala kot par, sva bila tudi v Profesor Klepcu in veliko krat sva se srečala na odru. Ampak rada bi povedala, da bolj kot igralec, ki je bil seveda sjajen, se mi je zasidral v spomin kot človek. Topu, mehek. Lahko bi rekla skoraj mil. Se spomnim, da sem zahajal prav res kot otrok v klet doma in sem prepeval noto te kleti, ki je bila krasno rezonanco klet, ker je bila bolj prazna. In sem noter pel pa recitiral nekaj skozi. Ne? To je bilo pravzaprav nekaj v meni, da bi v tej smeri delal tudi. In sem tudi imel to srečo, da sem lahko delal. Bil je fant, večkrat nekako zamišljen, z živimi očmi, blagega pogleda, a rekel bi, da tudi s hudomušnim leskom v njem. In spet včasih z žarom v očih energično zavzet za kakšno misel ali idejo. Bil je naš Danilo. Bil je eden od velikanov, ki sem jih spoznal, ko sem prestopil prag drame. Lojze Rozman, Pol de Bibič, Miha Balo, Boris Juh, Boris Kavaca, Juri Soček in tudi velikank. Duša Počkaj, Majda Potokar, Mojca Ribič, še mnogi in mnoge in mnoge. Njegova odprtost in predanost, izjemna raznolikost, vselej brez kanca nastopaštva, je na poseben njemu lasten način očarala publiko in s svojo umetnostjo tudi nas, njegove kolege. Ni prav. To preprosto ni prav. Od treh, ki smo v Stari gardi sedeli na klopci v parku, sem obsedel sam. In premišljujem, kako je vse skupaj čudno. Časopisu sem bral, kaj sem to videl, da pa stare ljudi, ker odnesejo gor visoko v hribe, pa jih posušijo, pa jih pa zatrskajo. Umrl je v času, ko je umrl Đorđe Balašović. Umrl je v teh časih, ko se vsi bojimo en drugega. In ko smo igralci še sami sebi odveč, ne samo drugim. Komu bi igrali v teh časih? Meni je, kot se kaže, usojeno, da pokopavam. Hodim za pogrebi, odkar sem prišel v dramo. In še sem tukaj. Bil sem, na primer, v paru s Pavletom Kovičem, ko smo pokopavali Drenovca. In tako dalje. Štirje smo stražili Marijo Vero, Boris Kralj, Lojze Rozman, Kurent in jaz. In tako dalje, in tako dalje. In Danilo. Veš, kaj pa midva naredila? Tudi midva postala počinjenica. Kam? Nekam, kjer se ti še sanja, ne? Ker je tako edinstveno. Kje bi pa to lahko bilo? Ljudje sprašujejo, ja pa kdo je ta Benedičič? In se mi zdi, da je treba povedati pravzaprav, kdo je bil? Danilo. Bolj prijaznega človeka od Danila, igralca,
si težko zamislite. Poznam ga od leta 68, kot Nika sem ga spoznal na odru, mislim, ko sem igral Virginia Woolf, on je igral Nika. Potem pa dolgih 40 let nisva bila partnerja v dialogu. To stare garde. Odličen je bil. Jaz sem bil včasih zelo, zelo čeden fant. Hrdiče. Jaz sem bil pa tak kot zdaj. Se spominjam zdravniškega na naboru. Ja. Smo staro vrsti, nas je bilo kot mravel. Ja. Smo bili goli kot glisne. Ampak vsi z naperjeni mi ločki. Ja. Tako smo da zloka kapo gor obesu. Prijazen, ljubezniv, zvest, zanesljiv kot partner in človek. Danilo je bil s svojim nalezljivim smehom zame vedno varno zatočišče. Smeh. Velik, nalezljiv smeh. Neponovljiv Danilo to smeh. Danilo je eden redkih ljudi, ki sem jih spoznala v življenju, ki je takrat, ko se je najbolj od srca smejal, tudi jokal. Njemu so solze lile iz oči, takrat, ko je umiral od smeha. In smo imeli navado reči, lej ga Danilčka, že spet joka. Danilo je bil svojski zaradi prijaznosti, ki jo je izžareval. Če pa je opazil nekaj, kar se mu ni zdelo prav ali pravično, je lahko z naglo reakcijo dal drugim to tudi vedeti. Blagost in odločnost, prizanesljivost in radost, ki jo je znal deliti, so lastnosti, zaradi katerih je bil Danilo priljubljen v celotnem ansamblu. Gledališka zgodovina lahko veliko pove o Danilovi igralski neposrednosti, razvidnosti, izdelanosti ter čudoviti vsestranskosti. Njegova odprtost in predanost, izjemna raznolikost, vselej brez kanca nastopaštva, je na poseben njemu lasten način očarala publiko in s svojo umetnostjo tudi nas, njegove kolege. Njegova generacija z nekaj starejšimi in mlajšimi od nje je prva sodelovala in bila močno povezana z dejavnostjo Odra 57. Danilo je leta 1960 kot Paš nastopil v legendarni prvi uprizoritvi Antigone Dominika Smoleta v Križankah, ki je bila gledališki in literarni premik v novo, drugačno umevanje sveta in družbe. Paš in z njim Danilo pa sta bila znanilca upanja. To je bilo 10 let trajal, kjer sem v glavnem igral bolj ljubimce pa take vloge. S tistem nisem bil preveč zadovoljen, pa tudi publika ne. Potem se pa počasi s tem odrom 57 in počasi se potem začel prihajati pa tudi karakterne in drugačne vloge, malo težje, večje in tako naprej. To je bilo pa drugo obdobje, ki je bilo najbolj plodno. Hej, Danilo. In tako si je odšel še eden velikih igralskih imen našega gledališča. Moji spomini segajo v leto 1979, ko sem kot mlad igralec ravno kar končal akademijo, prvič s seboj stal na odru ljubljanske drame v predstavi Profesor Klepec. Potem sva se v različnih projektih družila še dolga leta. Vse do, mislim, da je ene tvojih zadnjih predstav v našem gledališču leta 2005, ko smo skupaj sodelovali v translacijah, kadar sta blestela z igralskim kolegom Poletom Bibičem. No? Poročil se bom. Za Božič. Izvrstno. Za Teno. Za Teno. Palado Teno. Imel sem to srečo, da sem bil vajen cimer
prebivali smo skupaj v garderobi pred predstavami. Da sta me sprejela Mece, je bil edini pogoj. Sam, da ne boš kadil. Dragi Danilo, hvala ti za vse lepe nasvete, iskrive misli, iskrene nasmehe, pa naj ti bo lepo tam gori, nekje, kjerkoli že si. Takrat smo sanjali o tem, da se da vse naredi. In vaje so bile, Mile je dostkrat rekel, to je, da je največji užitek so bili za njega tudi vaje, ne? Kjer se je izumljalo, kjer se je iskalo. In to je bilo tisto, kar je užitek. Ne? Potem, ki je enkrat rjeno, gre to že bolj rutinsko. Ne? In je res bil užitek. To. Ko sem igral Arabala, asirskega cesarja, sem imel delikatne trenutke. V prvi vrsti je sedel Josip Vidmar, svoj gospod, in sem pozabil tekst. Pogledam prežljevo Astro, jo gledam, Astra pa še beta. Ne, ni prav, to ni prav. Namesto, da bi mi suflirala tekst. In zdaj, Danilo, ko premišljujem o tem, da te ni več, bom tudi tebi rekel. Danilo, to ni prav. To ni prav. Res ne. Kranjska je prijazna dežela. Ljudje so prijazni. Prijaznost je naša odlika. Čeprav razumem, z vso ponižnostjo tu bom ostal na Kranjskem. Družbi danes ni lahko. Mnogi škof je mislil, da preveč prestopamo zidove. Okvire čistega verovanja, če kdo ve, kaj je to. Če to sploh, kdo ve. Z nami je ostal do odhoda v pokoj 1996. In še naprej. Od Leslija v Talcu, Jozefa K. v procesu Hamleta, Matička, Trojlusa, Princa Homburškega, Klovna Augusta, Jacksona v Živite kot svinje, Hatcha v morju, Profesorja Klepca, Timona Atenskega, do Vikonta de Valmona v kvartetu in Vilija v krasnih dnevih. Od humorja, psihološke analize, nenehnega raziskovanja, veselja, smeha, grenkobe do ponosa, gospodskosti, nikoli pa cinizma. Vselej odprt pogled, direkten, pozitiven. Kvartet, v mali drami, vloga Vikonta, ena od predstav, kjer sem jo imel najrajši. Težko bi v svoji karieri najdel predstavo, ki me je bolj prevzela kot ta. Iz enega enostavnega razloga. Z Ivo sva bila sama. In sva se najprej posvetila avtorju. Sva ga obdelala, kakor se je dalo. Pa ne dva meseca smo ga prebirali in preučevali ga. Potem smo se lotili pa dela in vse se je potem rojevalo iz najnega kontakta, ki smo ga imela, ki je bilo tako intenzivno, tako močno in tako sva iz drugega vlekla stvari ven, da je ratalo potem nekaj, kar je bilo res, saj za moje pojme, dobra. Magija. S predstavo Kvartet Heinerja Müllerja mojstrsko živel v paradoksalno enoviti pojavnosti različnih oseb, ki so prehajale druga v drugo, a so obenem vselej živele kot on sam. Besedilo vsebuje v svojih poetskih trkih neumorno prevrtljivost človekovih nravi. Na odru sta sicer le dva lika, vendar živita več osebnosti, ki se med sabo ljubijo in obenem sovražijo.
Danilo je s partnerico ustvaril globljo resničnost človeškosti, nenehno, nepredstavljivo spremenljivost. In s tem povzel nekaj, kar bi lahko imenovali bistvo sveta in obstoja. Igralec, ki zmore v gledalčevi podzavesti sprožiti takšno občutje, je izjemen. Tudi na snemanju. Veselega gostivanja je bil moj več kot samo filmski stric. Bil je vodnik, bil je prijatelj, bil je varuh, bil je avtoriteta. Miškec, poj sebov, je rekel, ko sem se jim lahko pridružil, velikim igralcem. In bilo je velikokrat. In bilo je varno in lepo, prijazno. Danilo je bil moj botar. Gledališka umetnost velja za enkratno, minljivo, umrljivo. Mislim, da bo Danilo živel z mano, da bo zmeraj z mano pod kupolo drame, da bo v mojem spominu, dokler bom delal. Da bo v spominu premnogih in tudi v njihovih stvaritvah. In se bo z našim izročilom, z našimi vlogami, z našimi geni ohranil in ohranjal in ostal zapisan med naše odrske deske, med naše luči, uspehe in poskuse za zmeraj. Težko je reči ne. Ja, jaz bi eno tisti, ker nikoli v življenju nisem prosil za nobeno vlogo, imel sem pa dosti dela. To je bilo mogoče kar malo prihodoča. Jaz sem imel v obdobju 10 let, ker sem imel 180 predstav na let v sezoni. Dragi Danilo, dragi prijatelj, zapustil si nas, ampak po tebi ostajajo dragoceni gledališki spomini, v katerih je tudi del mene. Ostal boš dobrohoten, dobrodušen, duhovit in vedno nasmejan kolega. Takšen mi boš ostal v spominu, dragi Danilo. Počivaj v miru. Mogoče bo zvenelo klišejsko ali pa patetično, ampak jaz sem res hvaležna, da sem ga spoznala v življenju, da sem lahko delala z njim, da sem klepetala z njim, da sva si izmenjala recepte, da sem se smejala z njim. Bil je lep človek. Danilo, dnevi so prešli, a živel si, dragi naš, polno, bogato življenje. Z vso svojo široko, občutljivo in prijazno dušo. Vsem Danilu najbližjim izražam najgloblje sožalje v svojem imenu in v imenu vseh kolegov iz njegove drame. To je moja mama gledala nedeljo popoldne in ker videla mene, da se nečem po tleh in prihajam v ekstazo s nekimi monologi strahotnimi, je rekla, veš, kaj je to, mame, če boš to delal celo življenje.